Spoštovane gospe in gospodje, gospod predsednik, volivci na Irskem so resno in dobro premislili in z dvotretinsko večino potrdili Lizbonsko pogodbo. Veseli in ponosni smo, saj pogodba omogoča tudi nadaljno širitev. Edini, ki še vedno razmišlja, je predsednik Václav Klaus in Češko ustavno sodišče. Prihajam iz nekdanje Jugoslavije in kar pomnim, smo navijali za Češko-Slovaško, ne le v hokeju, ko je še igrala Sovjetsko zvezo, ampak vedno in povsod. Po vdoru sil Varšavskega sporazuma v času praške pomladi smo se vedno solidarizirali z njimi. Tokrat pa tega ne smem in ne morem, ker bi bilo to v škodo Evropski uniji, moje državi, bodoči državam kandidatkam. Javno moram povedati, da smo zaskrbljeni in da se ne pustimo izsiljevati. Zato pozivam tudi politične voditelje in javnosti držav kandidatk in bodočih držav kandidatk, da tudi oni gospodu predsedniku Češke republike dajo vedeti, da se igra z našimi in z njihovimi usodami. Čas je, da se ta igra konča in to takoj. Hvala lepa. Dziękuję panu.